Živjo! Tole knjigo lahko berete od začetka, konca, na sredi in po strani. Je namreč priročnik z dejstvi o delovanju možganov in mala biblija tehnik treninga možganov. Zato začnimo konkretno. Najprej Nikovi triki za učenje. Izklopi telefon, nastavi si štoparico na 15 minut, kratka pavza in zopet 15 minut učenja. Okej, gremo naprej. Z vami želim deliti palačo spomina. Meni najtehniko pomnjenja in kolikor vem, velja to tudi za Nika. Takole gre. Pri palači spomina si ustvarite miselno popotovanje po dobro znanem prostoru, na primer vaši hiši ali vaši sobi. Zapomniti si moramo besede sveča, blazina in posoda. Sprehodite se po svojem domu. Svečo postavite na mizo, naj močno gori, blazino date v kot, na njej naj leži mačka, ki pije iz posode polne mleka. Je pa še ena tehnika, ki me je prepričala. To je veščina pomnjenja števil. Več o tej pa vam razloži kar Nik. Ja, pri veščini pomnjenja števil opazimo na delu mehanizem, ki se pri tehnikah pomnjenja pojavlja ves čas. In to je sposobnost, da nekaj, kar je za nas abstraktno, pretvorimo v reči, ki so nam zanimive, v nas vzbudijo odziv. Recimo, števka 2, jaz nimam nekega posebnega odnosa do nje, nič mi ne pomeni. Ne znam si je niti predstavljati. Če jo pa pogledam in pogledam njeno obliko, pa lahko s pomočjo tega dobim zanimivo podobo. Recimo laboda, osmica postane snežak, devetka, dežnik in tako naprej in tako naprej. Tako si ta števila lažje zapomnimo in jih tudi obdržimo v spominu. In to je trik zapomnjevanja števil. Hvala, Nik. Super knjigo si napisal. Kljub temu, da sedaj počneš vse drugo, ne pozabi na male sive celice. Vi pa upam, da ste si vse povedano zapomnili. Saj veste, v tej rubriki, poleg slušnega razumevanja, preverjamo tudi kratkoročni spomin in pozornost. Srečno! Pa preverimo torej kratkoročni spomin in pozornost z naslednjim vprašanjem. Kateri izmed primerov ustreza mehanizmu pomnjenja, ki je bil opisan v posnetku? A. Srečo si predstavljamo kot svobodo, B. Srečo si predstavljamo kot elektrone, ki se gibljajo, C. Srečo si predstavljamo kot nasprotje žalosti ali D. Srečo si predstavljamo kot dvigajoč se balon. Kaj smo slišali v prispevku, malce bo treba še sklepati. Rumeni ste odgovorili za, vijoličasti pa z D. Nik pojasni, da številne tehnike pomnjenja temeljijo na pretvorbi abstraktnih pojmov v bolj konkretne podobe iz vsakdanjega življenja. Sreča je abstrakten pojem, a si jo lahko predstavljamo kot nekaj bolj otipljivega, kot na primer lahkoten balon, ki se počasi dviga v nebo. Pravilen je odgovor D, ki vijoličastim prinese 10 točk. 5 točk.